Dobro zdravje je nuja, če hočeš dohajati svoje vnuke. Kaj pa, ko tudi tvoja kolena pešajo? Glukozamin Pharmanord odpravlja bolečine zaradi artroze v nekaj tednih in zavira razgradnjo hrustanca. Ko se kolena pomladijo, si lahko malo otroči. Pred uporabo natančno preverite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Dobar dan, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, in lepo dobrodošli ponovno v še eni zdravstveni oddaji, kjer seveda takole svetujemo, se pogovarjamo in vam seveda ponujamo raznovrstne rešitve. In danes, ker ste vi tako želeli, je ponovno čas za temo obraba sklepnega hrustanca. Mnogi ste že slišali seveda za izraz artroza ali osteoartroza, skratka to sta tista dva malce bolj, bom rekla, specifična izraza, ki jih slišite verjetno kje v kakšnih študijskih raziskavah, mi pa vendarle radi rečemo, da je to obraba sklepnega hrustanca in danes vam bomo ponovno predstavili rešitev za to, ker sem dejala, ste vi tako hoteli. Bomo samo takole rekli, da z tem zdravilom, ki ga danes ponovno predstavljamo, boste lažje stopili v tretje življenjsko obdobje in nekako z njimi boste prišli do več zdravja v vaših zrelih letih. In če recimo imate bolečino v vašem sklepnem hrustancu ali vašem sklepih, če imate recimo slabšo gibljivost, če vam poka v sklepih, morate zdajle ostati v naši družbi in prisluhniti seveda zanimivim in poučnim nasvetom, s katerimi si lahko pomagate sami s pomočjo seveda direktora podjetja Mic Mengeša in pa seveda tudi doktorja medicine. Gospod Nikola Krstič je v naši družbi in oni imajo zdravilo, ki pozdravi oziroma ki zdravi obrabo sklepnega hrustanca in lepa dobrodošlica mu zdajle seveda voščim oziroma mu voščim na naši televiziji Golica. Dobrodošli, gospod Nikola, ponovno. Hvala, hvala, dober dan, dober dan, čudovit uvod. Ja, smo uspešno povzeli, ampak vi boste zdajle dodali še tisto pikico na i, ne da? Ja, ja, ta pika bo kar... Kar bolj obširna. Kar bolj obširna, ne? Odlično. Naše gledalke in gledalci so želeli še več slišati o vašem zdravilu glukozamin Pharmanord in to je dober podatek. Ja, hvala. Ja, glukozamin Pharmanord je varno zdravilo. Mnogi nas potem sprašujejo, ja, vi to poudarjate, res je, poudarjamo to, ker je to zelo pomembno. Vsakogar recimo normalno, da zanima, če nekaj uživa, a ne, kaj se potem dogaja v telesu, a ne, če so kakšni neželeni učinki, kateri so, a ne, če so recimo kakšne kontraindikacije, da se to zdravilo ne sme imati, tudi seveda, a ne, je treba povedati, a ne, in se pogovarjati o tem, a ne, in da ne rečem še recimo interakcija, ne, z nekaterimi zdravili, to ljudi tudi vedno zanima. To je večno vprašanje pri vseh zdravilih. Interakcije, se pravi, jemlješ eno zdravilo, jemlješ drugo zdravilo, a je med njima kakšna interakcija, ki ti lahko škoduje, ki ti ni v prid. A ne? No in pri glukozaminu, oziroma pri zdravilu glukozamin Pharmanord, dejansko mi povsem verodostojno že 12 let evo, in več v Sloveniji govorimo, da gre za poudarjeno varno zdravilo. Odkot to poudarjeno? Zakaj smo recimo tako, kako bi rekel... Uspešni. Ja, pa učinkoviti. Učinkoviti, a ne? Odkot nam ta recimo krajža, da tako govorimo, ne? Predvsem je tu praksa, a ne, pa predvsem potem še pred prakso, a ne, ko so zdravilo razvijali, same študije, ne, so pokazale, da se da o tem kar nekaj tako povejati, da potem to vsi razumejo. Ne. Prvo je recimo to, da gre za naravno snov, za naravno učinkovino. To smo že povedali, pa je prav, da tudi zdaj, ne, to ponovimo. To se pravi, glukozamin v zdravilu glukozamin Pharmanord je naravna snov. Naravna snov, ki je pridobljena iz morskih globin, če se tako malo izrazimo, a ne,
ko bi rekel, romantično ali pa ne vem kako. Ne? Se pravi, to so rakci, ki živijo 600 metrov globoko v Indijskem oceanu, ne? Nekaj tisoč kilometrov na odprtem morju. Zakaj? Zato, ker je tam zagotovljena skoraj, da bi rekel, absolutna čistost, ne? Brez pretiravanja, ker tam ni nobenega onesnaževalca. Ne? In mi iz lupin teh rakcev, torej izvlečke, pridobimo, ne? In to je potem tisto, kar je v zdravilu glukozamin Farmanord. Glukozamin iz teh rakcev je v zdravilu glukozamin Farmanord in seveda, če je nekaj naravnega, pa mi smo tudi del narave, a ne? Da, mislim, mi smo najprej narava, pa potem vse ostalo. Ne? Ne, ne? No, in to se pravi, ko to dvoje gre skupaj, a ne, je to vedno dobrodošlo in uspešno. A ne? Zdaj pa je pa še ena stvar, ki je tukaj zelo pomembna. A ne? To tisti, ki so recimo prve štiri oddaje na Golici a ne, gledali pa spremljali, se bodo spomnili, da smo povedali. Mi v telesu, a ne, oziroma konkretno v jetrih, a ne naših jetrih, se ves čas tvori glukozamin. Se ves čas tvori glukozamin, celo življenje. In iz tega glukozamina potem na en poseben način nastaja hrustanca, ne, s pomočjo tega glukozamina. To se pravi, ne, celo življenje, a veste, tisto, kar se v telesu tvori, se tvori zaradi tega, ker se po telesu potem rabi. A ne? In glukozamin dejansko, če se omejimo samo na sklepe, je nujen za vseh 80 sklepov. A ne? In kako prideti? Ja, ja. Jetra pošljejo v kri, ne, ker so jetra so prepredena s krvnimi žilami, nekaj proizvajajo, to gre v krvne žile in s krvjo po celem telesu. A ne? Dobro, še tukaj je pač limfa, mezga in tako naprej, ampak na tak način se iz jeter transportira to v vse sklepe, konkretno recimo v kolenski sklep, v sklepno tekočino in potem tam tisto tkivo, ki je, ne, začne tvoriti hrustanc. No, ampak to, kar sem povedal, je pomembno. A ne? Glukozamin se ves čas tvori in vstopa v kri. Tako. Zdaj pa naslednje razmišljanje. Ne? Vsa zdravila, ki jih imamo, ne? To je ste, ogromna zakladnica. Ste. Mi imamo samo učinkovin, ne? Samo tistih snovi, ki nas zdravijo, poznamo 3000. Veste, kaj je 3000? To je velik, velik, velik. Ne? Zdaj pa vsaka učinkovina, ne? Pa se je lotijo recimo proizvajalci, farmacevtska industrija. Ne? In imaš pri vsaki učinkovini tudi po 10-15 proizvajalcev. Ne? In vsak nekaj svojega nekako patentira, uredi, ampak to zdaj pomeni, da nimamo 3000, ampak imamo nekaj 10 000 zdravil dejansko. Vi, ko greste v lekarno, se verjetno niste nikoli zavedala, da tist magister ima za sabo, a jeste koliko? 20-30 tisoč zdravil. A ste pomislili, kdaj to? Niste. Ampak zakaj to pripovedujem? Zato, a ne, ker hočem povedati, a ne, vsa ta zdravila so šla skozi preizkušanje, najprej na živalih, potem seveda tudi na ljudi, a ne, in potem, ko so ugotovili, da je kvaliteten, da je učinkovit, a ne, potem gre v promet, a ne, potem z njimi začnemo dejansko zdraviti v zdravstvenih domovih, v bolnišnicah, specialističnih ambulantah, doma predvsem, a ne, zdravljenje na domu je pomembno, ne, in tako naprej, a ne. Ampak vsa ta zdravila so bila v kontaktu s čim? Z našim lastnim glukozaminom. Ja. A veste, in zdaj, to je tista bistvena informacija, zakaj je glukozamin varno zdravilo. Vsa zdravila, ko mi dodamo glukozamin, so že bila v kontaktu in tu ni nobenega problema, nobenih težav in zato, a ne,
ni nobenih tovrstnih problemov, ne, pri glukozaminu. Ne. In zato mi mislim, res, ne, sploh, a veste, ni ne vem kakšnih posebnih problemov, ne, interakcij in tako naprej. Ker če je eno zdravilo, ki so rekli, aha, zdaj imamo pa nekaj, pa tu bi lahko nekaj pač bilo, ne, in če so poskusili in ko je šlo v kri, pa se ni šlo, je prišlo do interakcije, do recimo problemov, ne, so ga samo izločili. In takih zdravil nimamo, ki bi z glukozaminom imeli ne vem kakšne probleme. Ni, so se že zdavnaj izločila, še preden so, mislim, sploh ni bilo razmišljanje o tem, da bi šli na trga, ne, ker v razvoju so se izločila. Ne. In to pa zdaj pomeni, a ne, ko pa mi ta isti glukozamin dodamo, a ne, da z vsemi temi številnimi zdravili, sem rekel prej nekaj 10 tisoč, je vse že preverjeno. Ne. In to je sreča. Ne. In to je, in zaradi tega, ne, recimo se da lepo, mirno, strokovno, verodostojno, a ne govoriti, da je glukozamin Pharmanord varno zdravilo. Zdaj pa moramo spet mečke nazaj. Ne? Mi smo rekli, da mislim, da v tej ta zadnji oddaji, da je v življenju ni tako vse idilično, da je pestro, da mislim, problemi nastajajo, a ne, in tako naprej. In spet moramo, a ne, si priklicati, a ne, pred oči, a ne, dejstva, a ne. Mi nimamo na trgu samo zdravilo glukozamin. Res je. Imamo glukozamine, ki so prehranska dopolnila. Imamo glukozamine, ki so tehnološko stari tudi po 30-40 let, a ne. In to, kar recimo velja za zdravilo glukozamin, da je torej ekološko neoporečno, seveda zdravilo mora biti ekološko neoporečno, ker sicer ne more postati zdravilo, lahko pa postane prehransko dopolnilo. Ne? No in takih glukozaminov je med nami kar nekaj, a ne? Kar nekaj, a ne? Tam pa nimate zahteve, a ne? Da bi recimo se zagotovilo to, da ni onesnaženo, naprimer, s težkimi kovinami, a ne? Ni te zahteve. Ali pa recimo s kakšnimi polutanti, recimo, ne? Ki se po poljih posipljajo, vse veste, razno razni cidi, fungicidi in tako naprej, a ne? In potem to živali uživajo in pridejo in zdaj, če ti nimaš zahtevka, da bi to bilo prečiščeno oziroma da bi pridobival samo iz čistega vira, ne, potem to imaš. Ne. To se pravi, to, kar govorimo o varnosti glukozamina, velja za zdravilo glukozamina, ne, za druge glukozamine, ki so prehranska dopolnila, pa ne velja. Ne moremo tega reči. In verjetno zdaj se naše gledalke in gledalci sprašujete oziroma sprašujejo vsi tisti, ki ste morebiti zamudili, seveda niz naših vseh štirih oddaj oziroma zdaj imamo že peto oddajo iz podjetja Mic Mengeš, ker ste vi tako želeli in seveda govorimo o obrabi sklepnega hrustanca, ki pravzaprav prizadane veliko, veliko množico, mislim, da okrog 80% vseh ljudi, a ne, in po 40. letu je seveda upad tega glukozamina v našem telesu manjša oziroma večja in mi moramo začeti, gospod Nikola, dodajati glukozamin, tako ali drugače, tudi če nam ne poka v naših sklepih ali pa v naših kolenih, tudi če nimamo trdote, predlagate torej jemanje glukozamina vsem ali zgolj samo tistim, ki imajo težavo, kot je obraba sklepnega hrustanca, ki pravzaprav prizadene velik procent ljudi. Ja, no to o odstotkih, a ne, o procentih, koliko ljudi prizadetih, je prav, da se ponovi, a ne. Težave se začnejo po 40. letu, v drugi polovici srednjih let, a ne, govorimo tam nekje, da je recimo s težavami obremenjeno 12%, 15%, v tretjem življenjskem obdobju, ki ste ga pa vi
omenila, pa to skoči, neverjetno skoči. Tako da od 65. leta naprej, 65, 75, 80, 90 in tako naprej, tu samo odstotki skačejo gor, in govorimo tam nekje, da jih je 30-80% s takšnimi ali drugačnimi težavami. Zdaj, kakšne so te težave, je tudi prav, da mečken povemo, da mečken ponovimo, da ljudje vidijo, a so zraven ali niso, pa bodo zelo verjetno se našli tukaj, zlasti recimo v tretjem življenjskem obdobju. Govorimo o pri obrabi hrustanca, govorimo o pokanju v sklepih, pokanje neč ne boli, hodiš, pa te mečkem poka, pa se ti hecno zdi, a veste, a vam lahko povem eno anekdoto. Izvolite. Iz Ljubljane je prišla v eni poslovni stolpnici, šefica je imela to težavo, obrabo hrustanca, noč ime nisem povedal. Tudi nisem povedal, kje je in tako naprej, GDPR. Tako? Tako, No, torej, šefica je imela obrabo hrustanca, in je pokalo. Ampak, a veste, to včasih poka tako, da se sliši na, recimo, tudi na 3-4 metre. Se sliši, poka, poka. In zdaj, a veste, v teh sodobnih poslovnih prostorih, imate en hodnik, pa samo torej, tiste steklene stene in zvok potuje. To, mislim, vse se sliši. In ko je šefica prihajala, je pokalo. In so oni to slišali. Vedeli, in vsi šefica takoj pridni delajo in tako. A ste priporočali glukozamin Farma Norda? Ja, šefica je pa zvedla za naš glukozamin Farma Norda, in je začela to jemati in je nehalo pokat. Potem, ko je pa, mislim, v tašnem stanju, začela recimo prihajati, jih je pa presenetila. Ker ste malo si komod, pa gledaš v računalnik, pa tako, šefica pa pride, oni pa se zdrznijo, pa kaj zdaj to, kje je tisto pokanje? Pa so pa zvedeli, se šefica sama pohvalila, da jemlje glukozamin Farma Nord in da zdaj le pokanja ni več. No, v kolikšem času se je to potem? To se je uredilo v dveh, treh tednih. V dveh, treh tednih, včasih tudi prej, včasih tudi prej. Tako da recimo, ko se začne jemati glukozamin Farma Norda in ko ti znaki izginevajo, govorimo o tednih. No, jaz sem to čisto slučajno zvedel, ker iz te službe na enem srečanju mi je prišla ena povedala, pravi smo hudi na vas. Ker ste pomagali šefici in zdaj pa mi več sploh ne vemo, kdaj ona pride. Ampak ona vam je pa hvaležna, absolutno. Ja, ona pa hvaležna. No, ampak na koncu so vsi zadovoljni, mislim. No, tako da recimo, kjeri so še znaki pokanje, je prvi znak, Trdota. Trdota, trdota v kolenih. Slabša gibljivost. Ja, tako, slabša gibljivost, takoj, ko je trdota, veste, v pogibanje v kolenu je slabše, tudi počepi so težje, hoja po stopnicah je težja. To vse pač prizadene, kvaliteta življenja je prizadeta pri obrabi hrustanca. Se pravi, poleg trdote, zdaj to je bil drugi znak, tretji nekje govorimo o vnetju, se pravi, se še razvije vnetje, vnetje pomeni oteklino, in tako izravno rdečina, toplota in tako naprej. To se spomni še študija, veste. Lepo. To je vse znano, kar nam govorite. Če včasih greste malce bolj v kakšno študijsko ali pa tako strokovno zadevo, včasih moramo malo razmisliti, ampak gospod Nikola, vi ste tisti, ja, zelo se trudite in to so spoznali tudi naše gledalke in gledalci, so rekli, da zelo lepo razločno govorite in da vedo, o čem je pravzaprav, kje je pravzaprav zajec, tiči, tako so dejali. In na to že leta in leta pazim, ker želim biti razumljen, želim človeku povedati tako, da bo on to takoj dojel, ker potem šele tako se lahko pogovarjamo. No in zdaj tisti krovni znak, ki je
tudi najtežji, a ne, pri obrabi hrustanca so pa boleči občutki oziroma bolečine. Tako da to so znaki, a ne, ki so značilni za obrabo hrustanca. Vzrok za to je pa tanjšanje hrustanca, je pa obraba hrustanca. In zdaj, veste, imamo recimo kostno glavico, pa gor hrustanec, a ne? Ta hrustanec se tanjša in zdaj pod hrustancem so pa živčni končiči. A ne? In ko je vse v redu, ko je hrustanec dovolj debel, a ne? Ščitite živčne končiče in mi hodimo, obremenjujemo, nosimo bremena, se imamo radi in tako naprej, a ne, nobenega problema, ne. Živčni končiči so na varnem, ker jih pač ščiti ta plast hrustanca. Ko se pa to stanjša, pa malo razpoka in tako naprej, pa to draži, a ne, draži, a ne. In to so najprej boleči občutki, najprej malo tako se nelagodno počutiš, pa potem se da to recimo z enim navadnim masiranjem včasih, a ne, na začetku odpravljati, a ne, in gremo naprej. Bolj pa, ko recimo gre čas, a ne, tanjši je hrustanec, a ne, in težave nastanejo. To so potem težave, bolečina, celo trajna bolečina to postane in potem pa lahko, a ne, pride ta naš glukozamin, o katerem zdaj toliko govorimo, se pravi zdravilo glukozamin Pharma Nord in ta hrustanec popravlja. Ne? Ta hrustanec popravi ga tudi v takšni meri, gospod Nikola, če se še spomnijo naše gledalke in gledalci, tudi v takšni meri, da je bila gospa, to smo povedali v prejšnji oddaji, že tik pred operacijo, da je odšla na operacijsko mizo in so jo tam še enkrat pregledali in so ji rekli, gospa, kaj pa delate vi sama sabo? Operacija več ni potrebna. In takrat je prišla na dan ta zgodba, da je povedala, da je z rednim in trajnim jemanjem seveda glukozamina, od takrat, ko ga je začela jemati, pa do operacije, ne? In potem verjetno jemlje še danes, ne? Ne, ona je že pokojna. Okay. To se je zgodilo pred 10 leti. Uh-huh. Ona je takrat imela 90 let. Ampak pogledajte, v starosti 90-ih let, tudi glukozamin zmore pomagati. Se pravi, 90 let, nismo tega pričakovali. Mislim, nismo za to vedeli. Tudi recimo v študijah, največ je bilo tam nekaj čez 80 in mogoče 85, ampak ne več. Mi smo pa zdaj dobili primer 90 let in ok, seveda smo si razširili obzorja, ne, ker je tudi potem spodbudno za vse, ki recimo v tako poznih letih, a ne, doživijo te težave. A ne. Da se pomaga tudi v tako visoki starosti. Ne. Torej, se da pomagati. Za nobenega še ni prepozno. Tudi ne. Za vse tiste, ki so zdaj na čakalni listi za operacijski poseg in čakate torej na operacijo vašega sklepnega hrustanca, začnite jemati. Tako seveda svetujeva v naši vdaji Mic Mengeš z gospodom Nikola Krstičem. Glukozamin Pharma Nord, ki je nenazadnje pomagal že mnogim in zakaj ne bi poskusili tudi vi. Iz klicnega centra mi seveda sporoča vprašanje, ki ga je zastavila naša gledalka, ki je poklicala na našo telefonsko zvezo in jo zanima, kje se glukozamin da dobiti. To smo že veliko krat povedali, da na te dve telefonski številki, ki ste izpisani od spodaj, seveda se lahko glede glukozamin Pharma Nord še dodatno informirate. Sicer pa glukozamin Pharma Nord zdravilo dobite v lekarnah. Je tako, gospod Nikola? Tako je. V vseh lekarnah po Sloveniji, ker je to registrirano zdravilo, ker je to zdravilo, ki ga je potrdila Državna komisija za zdravila, se pravi najprej leta 2005, potem še leta 2010 dokončno trajno, a ne? In ker je to uradno, a ne, potem so lekarne obligirane, da seveda to imajo na zalogi, a ne. In to pač se dogaja, kot rečeno, v vseh lekarnah. Imamo pa tudi specializirane trgovine. Teh je tudi kar lepo število.
ki lahko prodajajo zdravila, ne vsa, ampak nekatera, no in med njimi je zagotovo tudi glukozamin Pharma Nord, tako da tudi v nekaterih specializiranih trgovinah se lahko dobi zdravilo glukozamin Pharma Nord. No in zadnjič smo rekli, koliko je teh točk po Sloveniji. A veste, da nisem nikoli tega seštel. Prvič sem seštel tukaj v vaši oddaji. Bilo je preko 385 torej možnosti točke v Sloveniji, kjer se lahko dobi zdravilo glukozamin Pharma Nord. Pomembno je spet ponovita. Ne? Torej, trikrat na dan? Ja, jemlje se tri kapsule vsak dan, a ne? Ne glede ali zjutraj, a ne? Torej, no, povejte. Mislim, ja. Torej, jemlje se, najboljša varianta je 1-1-1, se pravi zjutraj, opoldne, zvečer. Tako. To je najboljša varianta, ne? Zaradi tega, ker je tukaj usrkljivost največja. In zaradi tega je tudi proizvajalec obdržal tri kapsule, ker sicer bi lahko dal v eno malo večjo kapsulo in bi bilo to enkrat na dan, kar bi bilo sicer tako elegantno, ne? Samo bi pa zgubil ene 6-7% učinka. Ne? Zdaj pa tukaj pri artrozi, recimo, ki je napredovala, a veste, ki te kar naprej boli, pa ki po noč spat ne moreš, so ti procenti zelo pomembni, zelo dragoceni in so se odločili, jaz mislim, da so se nedvoumno prav odločila, ne, da potem tudi te procente ne zgubijo, se pravi, da so obdržali jemanje zjutraj, opoldne pa zvečer. A ne? Zdaj pa je pa spet, a ne, realnost takšna, a ne? Marsikdo iz takšnih ali drugačnih razlogov, a ne, ne zmore rednega jemanja, ne? Se pravi, zjutraj, opoldne, zvečer, 1-1-1. Ko recimo se vidi, a ne, in ko na primer stara mama ali pa star ata, ki je pozabljiv, a ne, potem se bomo odločili, da bomo to vse troje dali hkrati, a ne? In to je možno. In to tudi piše v navodilu, ne? Da se lahko vzame vse tri kapsule hkrati, na primer v dopoldanskem času. Zakaj v dopoldanskem času? Ja, zaradi tega, ker je takrat črevo najbolj spočito in najbolj usrkava. Ne? In to recimo tam nekje med 10 in 12 uro, ko, a veste, kakor se recimo mi nekako zbujamo, a ne? In smo najboljši tu nekje, ne? Tam nekje sredi dneva, tako je tudi pri črevesu. A ne? Se pravi, ne takoj zjutraj, a ne? Ampak med 10 in 12 uro, a ne? Vse tri kapsule hkrati. In takrat sicer bomo zgubili teh 6-7%, ampak še vedno bolje, kot pa da bi zgubili eno kapsulo. Ne? Ker če eno kapsulo pozabimo, smo zgubili 33%. Ne? To pa že kar veliko stotek. To pa je že veliko in tukaj že je malo težko, a ne, govoriti o tistem najbolj učinkovitem zdravljenju. Ne? Učinkovito zdravljenje rabi dozo, odmerek, ki so ga ugotovili, ki je predpisan, in to so tri kapsule. To so tri kapsule, a ne, ki se pa lahko še na ena dva načina kombinirajo. Ne. Se pravi, imamo 1-1-1, to je najbolj optimalno, potem lahko vse tri hkrati, a ne, za staro mamo, ki je pozabljiva, ali pa za enega gospoda direktorja, ki je poslovom človek, pa ima cel kup sestankov in ko ima sestank, bo verjetno pozabil tisto kapsulo vzeti, ne? Se pravi, tudi njemu svetujemo vse tri hkrati. Je pa še varianta, ne? Oziroma dve varianti, ne? Dve zjutraj, eno zvečer oziroma popoldan ali pa obratno, eno zjutraj pa dve popoldan. Tako da, to je to jemanje, je pa zelo pomembno jemanje, ne? Redno jemanje, trajno. Da se torej sklepni hrustanec znova obnavlja. Ne? Obnavlja, ves čas se obnavlja, tako. Se obnavlja, a ne? In torej, zakaj jemanja redno in trajno? Ne? Ker veste, recimo do pred 10 leti, ne? Jaz lahko mirno rečem, da nismo poznali jemanja glukozamina na takšen način.
nismo ga poznala. Ne? Prevladovala so protibolečinska zdravila, protibolečinske tablete na začetku, potem so razne druge kombinacije protibolečini, ampak protibolečinske tablete, ne, se pa jemljajo v kurah. Ne, veste, v kurah se jemljajo, to dobro vedo naše gledalke in gledalci. V kurah, ne, v kurah. Zaradi neželenih učinkov, ne, zaradi problemov, ki jih povzročajo, se ne jemlje skozi redno in trajno. Ne. Srce, želodec, ledvica, to vse trpi, to vse trpi. Tako je. Jaz sem pač to povedal, ker tako je. Oziroma sem povedal zaradi tega, ne, ker zaradi tega, ker se je včasih je malo pri teh težavah v kurah, ne, potem zlasti starejši preklopijo ta način razmišljanja tudi na glukozamin. Pa ni tako. Tukaj je čist druga situacija. Imamo, kot smo rekli na začetku, varno zdravilo, a ne, to je prvo, ja, pa učinkovito zdravilo, in imamo zdravilo zoper, bom tako malo rekel, ne, ostro, zoper kronično bolezen. Kronična bolezen pomeni, da je redna, da je trajna, a ne, in da se iz telesa ven spraviti ne da. A ne. In zdaj, ko imaš tako bolezen, a ne, poznamo cel kup primerov, a ne, ko imamo kronično bolezen, jemljemo zdravilo redno, trajno, neprekinjeno in doživljenjsko, a ne? In tako je tudi tukaj, a ne, pri glukozaminu. Farmanort. Mogoče gospod Nikola, preden se posloviva, ker na jo vedno čas prežene, ja, ja, mogoče samo omeniva še to, ko sva se pred oddajo pogovarjala, ste dejali, da bi bilo mogoče dobro omeniti tudi to, kar je seveda zapisano tudi v vaših navodilih, na glukozamin Farmanort, seveda na tej, ja, embalaži, takole izgleda za vse tiste, ki še ga niste zasledili v današnji oddaji. To je glukozamin Farmanort, torej zdravilo, ki ga dobite v 385 lekarnah in poslovalnicah in trgovinah po Sloveniji. Na telefonski številki, ki sta pa izpisani od spodaj, pa se lahko dodatno informirate o določenem, o tem, prav tem zdravilu. Ni ga pa moč naročiti na tej telefonski številki, tako da pojdite po njega v lekarno. 3 kapsule na dan, redno, trajno, in videli boste že prve rezultate, kot je gospod Nikola Krstič, doktor medicine, povedal, že po 3 tednih, lahko pa že tudi prej. Tako da, pokličite, se informirajte, sicer pa po tole zdravilo glukozamin Farmanort direktno v lekarno ali v specializirano trgovino, ki ga seveda prodaja. Zdaj pa, gospod Nikola, seveda to zdravilo priporočava vsem tistim, ki imajo artrozo, ki imajo obrabo sklepnega hrustanca, ki ste na čakalni listi za operacijo vašega sklepnega hrustanca. Tudi to lahko sanirate, tudi do operacije lahko, da ne pride, če boste redno in trajno začeli že danes ali že jutri ali že včeraj bi bilo dobro rečeno, ne? Je že prepozno, gospod Nikola. Že včeraj bi morali jemati. Bolje, ja. Čim prej tem bolje, kot je, ja, sam dejal. Torej, jemati glukozamin Farmanort, lahko boste rešili marsikatero težavo, seveda vezano na obrabo vašega sklepnega hrustanca in na dober življenjski slog, tako bom dejala. Pa vendarle je pa treba upoštevati tudi tukaj navodila, kjer pa piše, komu pa se glukozamin odsvetuje. Majhen odstotek je tistih ljudi, ki so pa mogoče alergični na kakšno sestavino, ki ste jo dodali. Kdo, ja, so tisti? Ja. No, to so tako imenovane kontraindikacije. Uh-huh. Ne? Tukaj tudi pri tem zdravilu seveda govorimo o kontraindikacijah. V navodilu to tudi lepo piše. A ne? Zdaj, ker se ta glukozamin, a ne, ta naravna snov pridobiva iz lupinarjev, se pravi iz rakcev. In zdaj, to je, biologi tu pravijo, ne, da so to kokreni mehkužci, školjke in tako naprej. A ne. Tako da zdaj, znana je tudi recimo, sicer v zelo majhnem takem odstotku oziroma promilu, še manj kot o promilu govorimo, a ne, torej preobčutljivost. Kdor je nekako po svoji naravi preobčutljiv
na školjke, ne, temu ne moremo svetovati tega zdravila. Ampak te preobčutljivosti je pa zelo malo, veste. In jaz sem brskal po številkah pardon, in sem našel, da je 1 proti 10 tisoč. Se pravi, če imamo 10 tisoč ljudi, eden od njih je alergičen na školjke. No, temu ne moremo svetovati tega zdravila. A ne? Ampak približno vsak zase ve, a ne? Kdo ni bil na morju, pa kdaj poskusil morske, kako? Sadeže. Morske sadeže, ne? Ne? In če ni bilo nobenih problemov, potem tudi... Se mu priporoča. Se mu tudi, a ne? Ampak še vedno je možno za 9999. Še vedno je možno, ne? Še vedno je možno in zdaj to včasih tudi ne vemo in zdaj, ko se to poskusi, pač, če se to doživi, a ne? Jaz predlagam potem, da se nas pokliče, se bomo pač pomenila, ne? In bomo videli, a ne, pri čem smo. Ne? Če se bo izkazali, da gre dejansko za alergijo, ne? Potem v tem primeru ne moramo svetovati. Ne? Zdaj, kot rečeno, tisto, kar smo rekli na začetku, ne? Varno zdravilo, učinkovina je varna, tako. Preverjena. A ne? In, zdaj, tudi dostopna po ceni, ne, na tudi, zadnji, tudi, Nikolaj. Ja, dostopna. To je tudi bila pomembna zadeva, a veste, pred toliko in toliko leti, recimo pred 15 leti, ko sem začel delati na tem projektu, a ne, a veste, 3 leta smo pripravljali prihod glukozamina v Slovenijo, 3 leta. Ne. No in na začetku, jaz sem se kar bal cene, veste, sem rekel, joj, to je zdaj nova zadeva, to je, kakšna bo cena, ne, in tako naprej, pa sem se pa pomiru, ne? Ker dejansko recimo zdaj recimo cena je 17 evrov, 18 pa pol, tu nekje smo, a ne? In to je pa zmerna zadeva. To je pa vendarle zmerna zadeva zlasti. Zdaj, je pa taka proveta za koliko časa, oziroma je proveta za en mesec. Za en mesec, 90 kapsul je za en mesec, a ne? No in mesečno je treba pač recimo odvesti na teh 17 evrov in mislim, da je to dostopno veliko ljudem, a ne? Jaz vem, da marsikdo, zlasti naši upokojenci pa upokojenke, a ne, se težko shaja, a ne? Ampak, ko doživiš, a ne, da ti življenjsko stanje toliko popravi, da spet postaneš gibljiv, a ne, da lahko hodiš normalno, da lahko spiš normalno in tako naprej. Jaz mislim, da teh 17% to odtehta, a ne, in da potem se vendarle da odločiti, a ne, in da lahko, tako kot ste rekla, a ne, je dostopno zdravilo in mene to pomirja, ne, ker veliko ljudi ima te težave in seveda je zelo dobro došlo, da je potem tudi cena takšna, ki omogoča veliko ljudem, da si dejansko pomagajo. Pa še enkrat moramo podariti, a ne, važno je, da gre za zdravilo glukozamin, a ne, so še nekatere druge torej učinkovine, ki se jim nekako daje vtis, a ne, da lahko pomagajo, a ne. To je recimo glukozamin, prehransko dopolnilo, ta ne more zdraviti, a ne. Potem recimo še nekatere druge učinkovine, pa jih kar omenimo. Jaz nimam pomisleka, a ne, da ne bi ljudem tega čistega vina pač nalival, a ne, večkrat, da ne bi to ponavljal, to je kolagen, a ne? To je recimo hondroitin, to je hialuronska kislina in tako naprej. Vsi ti sklepov ne morejo zdraviti, a ne? Ne morejo zdraviti, a ne? Če nekoga zelo hudo boli, a ne? Ok, naj začne z glukozaminom, a ne? Si govorimo o sklepu, ki boli, a ne? Pa o potrjeni diagnozi, da gre za obrabo hrustanca, naj se posluži glukozamina, naj ga redno jemlje, naj se mu dogaja to, kar ves čas govorimo, kako lepo, a ne, to prijemlje in se bolečina zmanjšuje, ti znaki se umirjajo, pa izginejo. Seveda,
nekje na začetku nezdravljena z glukozaminom, pa še zmeraj boli. Če te recimo bolečina na začetku, če je recimo 100%, pa ko se ti zmanjša za 90%, na 90%, pa na 80%, to še zmeraj boli. A ne? In v takih razmerah, a ne, tudi, ok, boste pač vzeli, a ne, protibolečinsko tableto, ampak pričakovanje je in izkušnje to kažejo, ne, da potem čez čas, ne, se bolečina, boleči občutki se umirijo, pa izginejo, jemanje pa ostane redno. Tudi recimo po enem mesecu, dveh mesecih, ko bolečine ni več, a ne, je treba redno jemati naprej glukozamin. Zakaj? Ja, ker manjka v telesu. A ne. Marsikdo pride v skušnjavo, pa mu en tak hudiček, ne, hudobni škrat pravi, veš kaj, tisti tam, ki govori o glukozaminu, oni bi radi samo zaslužili in tako naprej, ne. Vsi moramo pač kruhek, ne, služiti, ne, samo to, kar vam pripovedujem, pa je dejansko res, ne. Jemanje je redno in trajno in če se preneha jemati, ne, se pa zgodi preprosto to. Zdravila ni več, bolezen je še zmeraj noter in pride nazaj. Pridejo nazaj tisti znaki, ki smo rekli, a ne, vključno z bolečim občutkom, z bolečino, a ne. No in to je potem dokaz, da je res treba redno in trajno jemati. Ampak še enkrat ponovimo, ne, zdravilo je kakovostno, je učinkovito in tudi je tako, kar se denarja tiče, dostopno. Pa varno tudi, pa varno tudi. A ne. Tako da, to bi bilo, jaz vsakomur želim, a ne, ne. Naj poskusi. Naj poskusi, a ne, naj se prepriča. Pa se nam pol oglasi. In če je kakršno kol vprašanje, mi smo na teh številkah, a ne, kot ste večkrat danes povedala, a ne, Dosegljivi svetovalno dejavnost oziroma pogovore z ljudmi imamo kar precej razvito, veste, že 12 let se pogovarjamo o teh zadevah, ne, veliko izkušenj tudi imamo in se vsakokrat potrudimo. Se potrudimo, da vsakomur, kar se da, odgovorimo ustrezno in kolikor pač rabi informacije. Ne? Odlično. Hvala, gospod Nikola Krstič, tudi za današnji obisk v studiju. Midva se vidiva ponovno naslednji torek. Je, ja, tako. Je tako. In takrat seveda še kaj več poveva o vašem čudežnem zdravilu, če mu lahko takole rečemo, za obrabo sklepnega prostanca. Visoko kvalitetno. Ja, pa ne samo visoko kvalitetno, tudi varno in dostopno za vse vas, spoštovane gledalke in gledalci. Spodaj sta obe dve navedeni telefonski številki. Zapišite si jih. Informirajte se o tem zdravilu, ki zdravi obrabo vašega sklepnega hrustanca in si po najboljših močeh pomagate sami. Sicer pa se lahko zdravilo zagotovite v 385 lekarnah in specializiranih trgovinah, tako da verjamem, da je tudi kakšna lekarna ali trgovina, kjer imajo glukozamin Pharma Nord v bližini vašega doma. Želimo vam vse dobro, bodite zdravi še naprej, spremljate televizijo Golica še naprej, kjer vam seveda za dober življenj sklop ponujamo seveda takšne in drugačne zdravstvene svete, zraven pa vam vrtimo še dobro slovensko domačo glasbo. Hvala, ker ste bili ponovno z nami, srečno in vse dobro vam želimo. Dobro zdravje je nuja, če hočeš dohajati svoje vnuke. Kaj pa, ko tudi tvoja kolena pešajo? Glukozamin Pharma Nord odpravlja bolečine zaradi artroze v nekaj tednih in zavira razgradnjo hrustanca. Ko se kolena pomladijo, si lahko malo otroči. Pred uporabo natančno preverite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.